Dame in gospodje, sedaj prihaja ena simpatična gospa, ki enostavno z svojo vedrino trga gate. No, naj povemo, da je to Marica Vavpotič, 83-letna babica, ki špila harmoniko že keko let. Ja, no. Od šestega leta. Pa se še vi spomnite, kaj od tega? Ja, no. A ste že vse pozabili? Ja, skoro. Imate vrede spomin? Bole slabo. Vač manj jaz eno kartico bole v telefone. Ja, ja. Spominsko. Ja, ja, točno. Da bi nor vstavila. Ja. No, Marica Vavpotičeva. Z njo smo se srečali, klapovuhi, na enem praznovanju. In tam nas je enostavno, nas je cele nore naredila. Mi smo prišli ta, ona pa je špilala. In imeli smo to tako konkurenco, ki smo lahko samo gledali. Zdaj pa, babica, povejte, vi niste samo babica, vi ste celo šestkrat že prababica, ne? Ja, svaka čast. Kjero bomo? V dolini tihi, nam boste cej pomagali. Boj ta stop te, kde se načilo. Kaj pravite? Hvala lepa. Kaj vi pravite? Hvala lepa. Mi moramo van reči hvala lepa. Glejte, toto navdušenje. Gospa Marica,
srečo za našo Marico, da da imela srečo, to imate knof, da bi še dolgo špilali toto harmoniko. Je, ljubčeka, stolko! Rada take mlade dečke, ki živle, je rekla.